Pravzaprav je v Sloveniji, še manj pa v Mariboru, zelo malo ljudi, ki bi se lahko pohvalili s tem, da so nastopali na Broadwayu. Ti si ena izmed tistih, ki ti je to uspelo. Ja, verjetno jih ni dosti. Poznam pa sicer eno Slovenko, ki sem se tudi srečala v New Yorku z njo in pleše ne na Broadwayu, ampak off Broadway. Kako je pravzaprav to potekalo? Se pravi, na Broadway smo se pripravljali nekje 2 meseca v Avstraliji, ker je pač bolj cenejši teater pa vse ostalo. Broadway se tretira kot nekakšen resen šov. In zaradi tega, ko smo bili v Avstraliji, smo morali vse te tehnične priprave skozi dati, naprimer luči. Luči so zelo, zelo pomembne. Se pravi, da smo stali na odru po 8 ur. Samo stali, da smo se samo predstavljali iz pozicije na pozicijo, da so točno naravnali luči, da ti osvetli obraz, točno kaj želijo producenti, ker smo imeli 2 ameriška producenta tudi tam, da so povedali, kaj točno želijo in kako hočejo kaj poudariti v določeni točki. Tako da to je razlika. Vse plesavke smo morali imeti različne barve las. Zanimivo v našem šovu je bilo, da smo imeli vsaka plesavka določeno barvo, ki smo imeli skozi cel šov. Jaz sem imela vijolično. Plesavci so v bistvu bili oblečeni črno-belo obliko. Zakaj? Ker naš koreograf poudarja, da v bistvu mi smo slika, oni so pa kamerni. Kar je v bistvu na nek način resno, zelo pametno. Zelo pomembna je dolžina šova, pa da se ljudje ne dolgočasijo. Ker v bistvu v našem šovu mi nimamo dobene zgodbe. Vsaka pesem ali ples je za sebe zgodba. In nekateri plesi so bili predolgi. Naprimer, razdeljen imamo šov na 2 akta, prvi in drugi akt. In prvi akt je bil zelo dolg, ne? In zaradi tega so določene točke ven izrezali. Se ti je zdelo to zelo drugače kot vsi plesi, ki ste jih do zdaj plesali, oziroma vsi šovi, ki ste jih imeli po vsem svetu? Ja, glede teh frizur, glede luči, luči ponavadi tudi delamo te tehnične priprave, tudi imamo, ko potujemo po celem svetu, samo ne toliko podrobno in toliko detaljno. Kako so vas pa ljudje sprejemali? V bistvu na začetku na Broadway, ko smo prišli na Broadway, smo imeli en teden, ki se imenuje Previews, ki so drugače v drugi šovi. How long are in the other shows? Previews? They can be up to 4 months sometimes. Časi so do 4 mesecev, mi smo imeli samo en teden. Zaradi tega, ker smo bili že 2 meseca zato v Avstraliji, da smo to vse pošlihtali, da je bilo ravno prav za občinstvo. No, imeli smo pa prve 3 tedne, smo imeli ta znan plesni par, ki pleše tudi Dancing with the Stars, Karina Smirnov pa Maksim Čmekovski. In v bistvu zato so nas je občinstvo zelo, zelo dobro sprejelo. Vsakič po šovu smo imeli polno ljudi zunaj, so čakali, da bi dobili podpis od vse, v bistvu nas, ne samo od njih. Tako da je bilo to zelo, zelo dobro sprejeto. Vsakič, odkar smo plesali na Broadwayu, smo imeli vsakič vsaj dve, kako se reče, curtain calls. So bili med gledalci tudi kakšni znane zvezde? Jennifer Lopez je prišla gledati, pa Anthony. Mark Anthony. Oliver Stone. The director, Oliver Stone. What is the girl from American Pie? Shannon Elizabeth from American Pie. Pa ti plesavci so prišli, So You Think You Can Dance, so kar znani zdaj iz teh določenih sezon, kaj plešajo. V Ameriki si bila zdaj 6 mesecev, kar pomeni, da si morala prosim urediti življenje, oziroma sta si morala urediti življenje po ameriško. Pomeni tudi, da sta iz Slovenije pripeljala tja svojega psa. Kako je bilo pa to? Ja, mama mi je pripeljala psa, ker je bila pred tem 2 meseca v pasjem hotelu in v bistvu je bilo na začetku zelo težko, sploh v New Yorku, ker nimaš nikjer zelenic, razen v centralnem parku. Evo, ja. Potem za njo je bilo težko iti na WC, ker je povsod beton. Tako da to je predvsem zaradi nje bilo zelo težko. Pa trenirali smo na začetku po cele dneve. Drugače pa smo se potem privadili. Po kakih 3 tednih je potem že šlo lažje. Hrana je drugačna, tudi ko greš kupiti v trgovino, imajo te sestavine pa to vse drugače. Energija je drugačna v New Yorku, to je zelo dosti ljudi non-stop na ulici. In to non-stop. Ampak se zelo dosti dogaja, cel čas je dogajanje. Tudi ko spiš po noči, mi smo bili sicer v 36. nadstropju, ampak si vseeno slišal dol na ulico.
Medtem ko smo prišli v Slovenijo, nazaj v Maribor, je taka tišina, tako da, te je prav strah. Zadnjič smo šla, v ponedeljek smo šla po mestu zvečer in je bilo taka tišina, da je bilo, kot da si v grozljivki, ker sedaj smo bila toliko navajena. Ne? Ko smo imeli prosti dan, smo se vedno orientali avto, da smo z Badi šli v Brooklyn, v park z njo, da se je lahko igrala. Tako da je bilo kar. Zdaj ste prišla domov za 10 dni in zdaj se vračata nazaj čez lužo. Ja, zdaj pa odpotujemo v ponedeljek v Avstralijo, k njegovim domov in bomo za zdaj mesec pa pol tam, tako da bomo preživela Božič pa novo leto z njimi, pol bomo pa videli, kaj bo. Še razmišljate o tem, da bi tekmovala? You be thinking to compete at the moment. Not at the moment. Trenutno ne. Zaradi tega, ker tudi potem finančno, v bistvu v ples, ko tekmuješ, moraš vlagati v ples. In zdaj to leto celo smo plesala v šovu, se pravi, da bi potem verjetno kako leto ali pa vsa pol leta rabila, da se natrenirava za nazaj, za na tekmo. To pa še zdaj trenutno se nam odpira druge poti. Glede na to, da je tvoj partner Avstralec, kje nameravate živeti potem v Sloveniji, v Avstraliji, v Ameriki? Where do we plan to live? Mostly in Australia. Večinoma v Avstraliji, samo bomo tukaj tudi v Sloveniji, verjetno bomo hišo gradila, tako dalje, če nismo. Samo bomo pa tudi gradila, mi ga in tudi da v Avstraliji. Ja. Razdeljena avstralsko-slovensko. Ja, točno. Samo večinoma pa v Avstraliji. Kaj vse ti je recimo ples v teh letih dal? Ples mi je dal zadovoljstvo, veselje, s plesom sem videla cel svet. V bistvu se naučiš uživati življenje. Potem je tudi čujem, da ti pomaga, ker on je bolj tak, ker je Avstralec, pa je bolj freestyle. To pomeni, da ti je ples dal tudi partnerja življenjskega. Ja, to pa nam je pomembno, ja, da mi je ples, da dancing give me my partner for life partner. Ja, ja, to pa nam je pomembno. Mi da smo se v bistvu v šovu spoznala pred 8 leti. In bistvu, ko me je čen prvič video, je rekel, da mi je snjegova. Oni so mi festa, mi se obios. Ampak takrat ti tega nisi vedela, ne? Ne, jaz takrat nisem vedela, zato takrat še opazila, nisem kar je mlajši od mene, pa sem vedela, ja, mali, ja. In potem se to vse obrnejo. Kaj pa glede jezika? Glede jezika pa govoriva angliško cel čas, ne, čeprav si zdaj, kot kar sem doma trudim ga naučiti kaj slovensko, ne, pa se zdaj sem morala potruditi, da ga učim slovensko. Vrače pa samo angliško govoriva. In kaj bi povedal po slovensko? What would you say in Slovenian? Kakda? Kak? Kakda? What would? No, you're talking Russian now. What kako, would you like me to say? Si? Kako si? Ful dobro. Hvala. Hvala. In na mojnori words. Yeah. Sedi, čakaj, pridi.